Zbrali se stoletno številko, dobro večer vsem. Danes imamo recital slovenske poezije, ki smo jo na povedniku že določili oziroma opredelili kot alternativno. Jaz sem na kratko predstavil pač avtorje, ki bodo tukaj brali in potem mu prepustil čas, ni tako, da ne bomo odziral pretirano veliko časa. Nastopili bodo Neža Zajc, ki je rusijska slovenijska pesnica, prevajalka. Izdala je ogromno znanstvenih del, tudi znanstvenica izdala je ogromno znanstvenih del, med katere so izbrane pesmi Srečka Kosovelja, Žitje protopopa Vakuma, ruska tradicija na preizkušnji, Krogozor slovenske besede ali preizkušnja renesančnega humanizma, slovenska podoba besede, slovanska podoba besede, uvod v poetiko Anja Ahmatove, jezikovne etide in variacije in ime Alosa Isačenka. Njen opus magnum je seveda pesniška zbirka Ime Gore. Ima med drugim, to moram podariti, dve pesniški zbirki, neobjavljeni, ki sem jaz sem jo že prebral, mislim, da David Bandel tudi, da sta odlični pesniški zbirki, je prava sramota, da to še ni šlo. To moram podariti, malo da bo polemičnost izraven. Jo lahko opredelimo, definiramo kot pesnico slovenske, moderne slovenske himnodije, če moramo, če lahko. Potem je tudi Tone Vode, ki je pesnik, prevajalec, publicist, urednik in podjetnik. Izdal je sedeče pesniške zbirke Zenice, Mesto pristan, Biti in Prareko. In lahko imamo za nekakšnega nadaljevalca slovenskega pesniškega modernizma oziroma celo avangardizma v marsičem včasih. Potem je David Bandel, ki je pesnik, glasbenik, zborovodja, profesor slovenščine in prevajalec. Izdal je sledeče zbirke, Klic iz nadzemlja, Razprti svetovi, Odhod in razblinjena... in potem knjigo seje, Razblinjena žarišča, monografijo dnevniku v slovenski svetovni literaturi Iskanju jaza, uredil antologijo sodobne slovenske poezije Slovencev v Italiji Rod lepe vide. Njegova poezija bi lahko definirali kot poezijo duhovnega iskateljstva. To sem enkrat zabičal, da moram reči, mislim, da se spominjaš tebe. Potem pa še Brane Sregačnik, klasični filolog, pesnik, prevajalec, esejist, publicist. Izdal je pesniške zbirke Srčni grb, Na trnem pragu upa, Ptice šelni zvezd, Vojni čas, Arje antike tišine. Zame in za nas je zelo pomembno, zaradi tega, ker po mojem se ukvarja predvsem v svoji esejistiki, publicistiki z ontologijo poezije, kar je za naš kdo zelo pomembno. Objavil je knjige Vse o duhovnih problemih slovenske kulture, V iskanju izgubljene mire in o poetološki vprašanju, Prva pomena poetika in smrt lirike. Zdaj vsi gostje so mi pred tem večerom zabičali, da moram izpostaviti 3 točke. Da prvič, njihov skupni nastop ni neposredni izraz neke skupne ali celo skupinske poetike. Vsak ima svojo poetiko in ne pripada nikakršni skupini. 2. Kar imajo skupnega je izvor njihovega pogleda na svet, ne njihov pogled na svet, pač pa izvor njihovega pogleda na svet, ki je izrazito neimanentističen. In s tem predpostavljamo, da ta opremljivi svet ni edina možna in predvsem zadnja in dokončna oblika bivanja, vendar ni nujno, to zanaša predvsem na Davida Bandla, ki je tudi to zabičal, da se to izraža neposredno v njihovi poeziji. Skratka, poezija lahko piše tudi v drugih stvareh. In tretjič, kar je tudi David Bandel zabičal, da alternativnost, ki je bila omenjena v napovedniku in v naslovu tega recitala, je treba razumeti kot alternativnost glede na prevladujoči trend v sodobni slovenski poeziji, ki praviloma zanemarja, zanika vse te aspekte. Torej, zdaj pesniki bomo nastopili tako, da so bolj zvrtili tule posamezno. Neže Zajc ni zraven, zaradi tega, ker je zbolela, tako da bomo povezali prek telefona in bo nastopila kot druga. Skratka, najprej bo nastopil Tone Vode, potem bo nastopila Neža, potem David smo rekli in zadnji Brane Sregačnik. Potem bi jaz podaril še 2 stvari, da mi je posebej čas, da imamo tle predstavnike vseh 3 Slovenij, predstavnika Zdomsa, predstavnika Zavesna in 2 predstavnika Matične Slovenije, kar je v bistvu unikum za naš kulturni prostor. In seveda, druga stvar, ko hočem povedati, da v sosednjem prostoru po dogodku imamo na voljo 10 litrov vipavskega vina iz hrastovih sodov, ki ga je priskrbel Aleš Šilca in povabi se, da ga popijete. Zdaj zaključim, zdaj si bomo to doživljati sami. Skratka, začne Tone Vode. Kako zdaj to, imam jaz začeti, a ne? Ja. Hvala. Težko začeti, ampak vseeno bomo. Nekdaj imamo cirka 20 minut, 25 minut. Boste prenesli, če bo predolgo, boste pa začeli kašljati, to bom postavil. Moram reči, pa ne mi zameriti, Andrej, da sem imel na začetku nekaj pomislekov na poimenovanje tega večera. To so imeli vsi. Predvsem ta alternativnost mi ne gre v glavo v tem smislu, da veš nek družbeno-kulturni koncept zdaj uneseš v prostor besede, ki je na pragu skrivnosti, in da jo dejansko opredmeteno uporabljaš za neke diskusije, ki so lahko družbene narave, mogoče pa
Jaz Samo globoko verjamem, dogodki sodijo v družbo, ne, tako da je to družabno. verjamem, ampak jaz tudi verjamem, da ni pesnika, ki ne bi pred besedo, tudi če gre pri njem za skrajni ludizem, ne bi imel nekega, skoraj bi rekel, svetega odnosa do besede, ki meji na doživljanje svetega. Ne. In v tem smislu sem bil sprva malce tako alternativna, kaj se pa zdaj gremo, ne. Ampak po drugi strani pa lahko razumeš to, zdaj bom skušal se izvleči iz te zagate, lahko razumeš kot da v nekem smislu alternativno tako, da je dejansko individualno, pristno in samosvoje. Ne. Vsak od nas, kot je bilo že rečeno, izhaja iz samega sebe in v tem smislu je poklican biti resnično alternativen. Ne. Ker pač, če ne izhajaš iz samega sebe, spet alternativnost bi se lahko razumela kot pač nanašajoč se vedno na nekoga drugega in ta odnos je vedno ni svoboden, ni osvobojen, ne? Vedno se ukvarjaš z nekom drugim, ker si alternativa nečemu. Jaz mislim, da predvsem se moramo ukvarjati sami s seboj, pa s tem, kar imamo mi zapovedati svetu. Ampak vseeno, kakorkoli, hvala za to povabilo in zelo sem vesel, da se vas je toliko zbralo na nič drugega kot prebiranje pač pisane besede. Jaz sem mislil danes nekako izhajati iz pač nekih zgodnih pesniških zbirk, ki niso tako poznane v Sloveniji. Pred nekaj meseci sem imel pač že nek večer, ki je bil bolj imel poudarek na zadnji pesniški zbirki, pa predzadnji, bi rekel. Pa bi začel zdaj s tistima prvima dvema. Na koncu zaključil bi pa s tem, kar sedaj pišem. Dejansko par mesecev nazaj ko smo imeli tukaj predstavitev, sem nekaj prebral, zdaj se je pa to nadaljevalo. Pa mogoče, če vas zanima, bi to tudi na koncu prebral. Torej, najnovejše, najstarejše, s poudarkom ne na osebno samospraševanje, ne na neko notranje razkrivanje neke notranje intime, ne bom bral v glavnem ljubezenske in doživljajske osebnostne poezije, bom v glavnem skušal brati poezije, ki se ukvarjajo z vprašanjem sveta okoli nas, zrenja tega, kar se nam dogaja skozi čas. Ne. Prve pesmi so nastale, ko sem bil star manj kot 20, ampak hočem reči, zbirka je išla, ko sem bil star 22 let in to se prijetno ta čas, ki se pozna tudi na meni, pozna verjetno v poezijah in vas že naprej prosim tudi za prizanesljivost do prvencev in rosnih besed. Začel bom z grmenjem. Grmenje prebuja samotneže. Grmenje ogreva sledove grmen pred seboj. Grmenje se ziblje na vzmetih strahu. Grmenje je trden obroč. Okoli mene se peni grmenje. Grmenje mi vošči vsak dan sladko noč. Iz spranih ust. Iz spranih ust do tal leval okamenelih črk in molkov. Zora meče rdeče ptice znak na tlak. Stoje zrem še greben pred sabo. Rdeča tla gredo v objem s pozabo. Pekel. Razbitine steklenih lic po kolovozu. Za bregom led, suha, vase ulita samota grmovja, breztelesni lesi v požaru brez ognja, ob smrti zopet smrt in nenehno trohnenje prstov in dlani, brezhipnost in zavest neprodirne teme in daleč, večno daleč svit,
nedosegljive sreče. To je bilo zdaj zbirke Zenice, pa bi prešel na zbirko Mesto pristan, kar nekaj let kasneje je šla s pesmijo Kupola. Predstavljajte si velemesto Buenos Aires in te vogalne kupole, ki krasijo predvsem osrednji del mesta. Glej, pod kupolo bdi noč, izpod veznene skodele prerokuje. Na usedlinah dna prešteva ptiče, odlomljene pete in pohabljene čevlje, mavrične leče in olnate mlake, izginule korake in zadržane solze, zaprte račune in osamljene bare, tetovirane stene in pourinirane prage, zamrežena okna in zazidane vhode, pohojene čike in odvlečene vlake, dremave golove in sklonjene veje, 70 balkonov in nobene rože, kredaste sledi na tabli neba in zamolčane besede v kodah usode. Njive. Temna asfaltnost je razjedla te njive. Je požrla mi prste, je vzela mi korenine. Temna, asfaltna me kliče smrt izpod strešne line. Moji asfaltni prsti rujejo smrti zobe. Kruh in vino. Lomi kruh. Lomi kolena pred kruhom. Lomi hrbet pred kruhom. Lomi besede pred kruhom. Lomi temo. Pij vino. Pij bolečino pred vinom. Pij ničnost pred vinom. Pij samoto pred vinom. Pij mok. Morda izkoplješ dušo. Morda prežgeš v temnem molku škrje. Golobje. Na vogalu golobje v temnem lokalu gospodje, kava kadi v kolovarjih vodikov oksid. Pena na robu zastane, krhlj za krhljem odpade, obrate od trganih ur mečem ob zid. Na vogalu bodice, veže, premrežene žice, veter pometa za rdečo kuliso noči. Kradem steklene besede, prste, lišajaste krede, vijem sviljenimi nitmi črnil. Na vogalu golobje, v temnem lokalu gospodje, še črno dno iz skodele posrkam z očmi. Golobom noč najde žlebove, gospodom postelje grobove, mene povede pod oder, odžvižga temi. Stena. Jaz sem griva, ti si mila bela sliva. Daj, pripiva se vzporedno dnevu vodoravno v smrt. Plapolajva v lesu, dopodira, enkrat ti laž, enkrat jaz lam, dopodira. Ker ni noč, ampak je stena. Ker ni smrt, ampak je stena. Dopodira, križnjo štejva, tna razpok. Čoln. Na jesen odbiram zelišče v pehar rečne struge. Ona ležeča je sliva v medeni koži. Pišem besede z jadri.
da bi se našle, kjer se strnejo tokovi. Veje krivim in sušim za čoln, da odpljujem za njimi. Košara. Mrmrava z vetrom, mrmrava. O suho šelestenje listov od urovno doljenja špran, mrmrava. Drevesa tiščijo tišino v košarah iz ljubja in trnja, mrmrava. Veter in oguljen predkambrijski kamen, strmiva, ko padajo, udarjajo, utripajo krhke kosti. Mesto. V ceveh tipaj trka prha. Za steno v temi tuli pes. Ržena hostija se mi ponuja z vrha drobtine maše prebodeno plahto na ples. Neoni svetijo na cesto, leseni vrtiljak stoji. Vrti se okoli njega črno mesto v obročih rumenih in rdečih luči. Se kava v spodeli modrasno vrtiči ali se sence love okoli nje. Metropola naj v tem plesu trpinči. Lakirani konji pa v dežju blede. Lov. Zobje prikradene zime se lesketajo na robu pomladnega dneva. Veje se belijo, cvetovi grebejo v prst in srkajo iz zastalega toka krvi in okostja. Večer zapira tulipanom čaše in budi meni oči, da nabiram semena v razsušene mehove in pilim puščice za zavržene tujce. Iščem te, seme duha. Puščica sem napetega loka upanja na breži svetega. To je iz mesta Pristan. Ura pravi, da imam še minuto za tretjo zbirko, potem moram prebrati drugo, da bomo prišli pravočasno. Ne, še 10 minut imaš. Brez skrbi, imam preštudiran to zadevo. Tako 10 minut. No. Tukaj je nekaj modernizma, ki je že rekel Andrej, da v zbirki Bihti iz leta 2004. Voda. O srna postrv, o kamen ličinka, o duša zločinka, o črv. O želo granata, o rebro pustinja, o rečica sinja, o trata. O puščica drv. O jantar, medica, o toča, o ptica, o brv. O plamen zastava, o pesek gomila, o reva, o sila, o lava. O misel, o brv. O mamica kurja, o veter neurja, o vrv. O nož rogovila, o bradla razpoka, o vest enooka, o žila. O krlica skrova. O usoda razpeta, o mana, o leta, o znova, o šifra, o koda, o rebus beseda, o stena, o kreda, o žeja, o pesem, o voda. To. Pa bi vam zdaj prebral to, kar zdaj pišem, če vas zanima. Vmes je kar nekaj drugega nastajalo, pa če bo čas mogoče kakšno pesem za konec.
Zdaj tukaj pa se ukvarjam z neko daljšo pesnitvijo, ne vem, mogoče bo čez 1000 verzov, ne vem. V navdih mi je Eliotova The Wasteland, kot sem zadnjič že omenil, ne vem, če je bil kdo že tukaj. In ima pač 7 ključnih momentov. Skozi te trenutke se pa prepletajo razni glasovi, tako jaz bom bral en, pa boste slišali več glasov. In tako morate tudi to pesem mogoče njej slediti, ne. Je kot neke vrste kolaž različnih vtisov. Gre pa predvsem za, ne vem, upam, da ne preveč preambiciozen projekt za mene, ampak nekako skušam povzeti ključne odločilne trenutke človeka, ko je soočen pred neizrečenim, pred breznom, pred smrtjo, pred mogoče presežnjem. In tukaj so pač tile odlomki, pač te postaje v tej pesmi, lahko se jih razlaga kot prva pričakovanje, potem rojstvo, sprenevedanje, streznitev, večerja, skupnost, trpljenje, smrt, dolga noč, soočenje. In prebral bom samo prvega, ki še ni zaključen, mogoče se bo imenovala zadeva čisto drugače kot zdaj, pa vendar mogoče, da imate občutek, kako nastaja pesem danes. In to je ta prvi del pričakovanja. April je najbolj krut mesec, ko pokopava lilije v komaj še budno zemljo in suši bukve z mrtvim dihom, da se brezup odseva iz mlak oči in letališki radio vrti jazz komad v Eliotovem jeziku. Ledini ni mar za njegov krik ven iz pijane in ledne materije. Je brez posluha za stoletja pred njo, brez srca za srce okoli nje, brez oči za svet nad seboj, brez moči za neznosno slovo, ki prihaja neobhodno vsakomur naproti. Kufr, kufr. Poln kufr te imam, razumeš, mi pravi anonimnež pod zapisom na spletu. Ti in tvoje pridiga, nehaj, sprijazni se situacijo s položajem, stanjem, z dejstvom, z neznosno brezveznostjo bivanja, ki vse utirja, kdo ve kam. Kam že teko potoki, reke, studenci, slapovi, vrelci, kapniki, celo deževnice, vodovodi, odtoki, komunala, banje, korita, bazeni, vodometi, hudourniki. Poleti, nehaj, mutac, vdihni, umolkni, stop. Razumeš? Je to odsotnost upanja ali terminantni statement niča? Je. To dvoje in v tem redu. Postanek v hipu. In življenje v levu. Kava se kadi iz nedeljskega prtička, skrivaj in skoraj v strahu oznanja večno gosti odrešenih na druženju ob mizi. A kmalu gremo vsak svoji usodi naproti, vsak svojemu mehurčku samovšečnosti in navidezne sreče. Vsak zase, stran od tebe, njega, stran od sebe. Non serviam, upijejo zadnji aprilski dnevi. Kresove svetega Jurija so že davno zamolčale prvomajske grmade, na katere se vsako leto priložnostno najde grešnega kozla, čarovnico, nasprotnika, sovražnika napredka. Bizoni na vratu kozaka koljejo febu z rogovi podivjane pravice, v žile ga utapljajo, teptajo, prav imajo, si sopejo in mendrajo rdečo glivo poslednjega svita, ne meneč se za nič, kar podlega pod težo kopita. To je to, mi praviš. Takle imamo. Krivi ste, vi, prekleta tvorba politika, lakomna farja banda, naduta kulturna elita, samozagledani spodjetniki, vlasten vamp in ud zagledani hedonisti. In vi, krščanski mazohisti, vsi potuhnjeni marksisti, vsi hinavski stalinisti, posiljevalci čustev in razuma, vi, prekleti v kali zlobni, izgnani, z lastnim zlom škropljeni, s krvavimi rokami zaloteni, od lastnih iztrebkov umazani, v kehi zavesti zadeti, omamljeni, uspavani, na matriko priklopljeni in vi moralistično vzvišeni,
voluntaristično vdani angelisti in samo prepričani sofisti. In ti. Jaz sem samo žrtev. Zato imam pravico, da opazujem in psujem. Zato sprašujem, kaj naj bi pričakovali? Tretjega, zunaj nas. Glas izza zidov. Prvi odnos. Najgloblji krik pravitja, ki ga daviš vsak dan. In kako se bo to zgodilo, če glasu ne spoznam? Ne trudi se slišati. Logos bo meso postal samo, če iz srede sebe, iz bistva jedra, rečeš da. Spočet si nerojen, živiš, a še ne dihaš, ne slutiš, da življenje se šele odpira, ko bo v smrti odmira. Mene ne bo zraven, grem po svoje, vsak poskrbi zase, vsak po svoje uživa, vase gleda, srka vase in se od neznosne teže vse seseda. Rodiš se v pričakovanju, s pogledom navzgor, ki klasta po nekih drugih očeh, še preden se zaveš lastne končnosti, še preden dojameš svojo individualnost, še preden pred slopo svobodi že veš, da ima vse, kar teče, izvir in izliv, izhodišče in cilj, je napeto med poloma, išče stik in dotik. Ledina je praha, ker nima namena. Jarek brez vode ni struga. Ni telesa brez žil. Ledina je obzorje brez slutne tja čez, je oče, ki nima sina. Ledina, če hočeš živeti, moraš postati sledina. Hvala lepa. No, zdaj nas čaka tale tehnični podvig z Nežo Zajec, ki bo prebrala ciklus Križev pot. Če nam bo uspeli se povezati. Smo povezani. Ja. Ja, takoj. Prebrala bom cikl z naslovom Križev pot. Rada bi povedala o tem samo to, da se ne naša nujno na trpljenje Kristusa pred veliko nočjo, ampak upresnuje predvsem duhovne premike nekega posameznika, ki je v današnjem času še sposoben trpljenja. Posvečeno pa je tradicionalno za mojo poetiko dajem to Zajcu, kjer je nastalo v pozne jeseni, ko pač tako leto nekako preživljam spominjanje na njegovo smrt. Križev pot. Prvi premik. Premaknjen čez obzorje, spremljaš le vas groba, razpolovljen, osamljen, močen, povsem brez imena tesnobe, obglavljen voljno, eno zmoto lastnega nedoumetja špetja, brez trpljenja jočeš, zadnjič spremenjen v stok, le brez besed mruteš preživeti vdil. Ker lahkih kril, dve senčnatih moši bršljanja, treh bolnikov, kamen pa robna, jemlješ v brlog. Ne za manj svetinje, a za ceno udeležbe daš neizmerne tišine, da ostane ti le krč in obrazbožanje na narav. Predstavljenost na obrobje pomeni posledno voljo, da ljubezni ti ni več žal, ker srce še preveč je in ne da se umreti v en mar. Da pozvano glasbo kličeš, da prispeš v lastni hlad
ničesar več ne presežeš, ne dosežeš ne roba, ne ostal vonja. Prejmeš še oči, še vedno razoglav, preveč mlad, da živ še kdaj bi bil. Druga slika. Pinozemanje bregov, hladnih, umetnih likov, ter sprejemanje točnosti solz, nezavedne slutje, napovedi zavestne pogube, oddanjanja krivde, prenašanja od matere svetinje. Darovan prvič, dahnjen drugič, nam blagoslov, nedoumljivosti mesta v molitvi, izbojevane čudne, prisegne razkol, dobljene, zaslužene blaginje. Predvojenosti bolečine, besed zagrobnih, izbranosti je hladni mor. Posvečenje kamenine, bolezni, ki ne zime, a ženina privlači, sence vod. Bez maske krika, teže za nebesa bližnja, ne menjaš za nepohod. Savračenje uma, kakor tista ženska, ki ne zgrabi trenutka za jelenja rebra, za strahne zemlja. A ti za čaple domovinskost prenagljeno razmišljaš za dan poslednji in ukor. Telesno ubožanje, nadaljevanje prednikove misli, nesrečne zmote, o radosti duhovni, levo srce iskra, zbada v brez ritma, govor. Tretji korak. Zdaj vrnjeni so ti lastne oči razumetje smrti, križev pot in svobodnost onih mrtvih, pokorjenje je popolno, le če čez sebe dlan sputiš, obstajaš le pogojno, podrejen le razmeroma najtišjim, sebe še izločiš, da presežeš bitje srca nekdaj razumnih. Četrta slika. Polagaš vente na ramena poslednjih viden, ostajaš korak v hip prodretja do globin, planet morjaka kot pesek ne seže do oči. Zapuščeno neznano sežeš, zdršnostno navzdol, ki ne poznaš več žeje, vdahneš očetomor, raniš onkraj meje, še spremljaš mater v spokoj, s hladnimi besedami odpoješ, ker ničesar razen zemlje ne čutiš nad seboj. Peta slika. Vdalj se udreš nazaj na konce, ker jasno je, da večno boš ubežal v strašno povoden, za kar eno je trpljenje, sedanje nesorazmernosti in deleženja spokoja. Telesno se čudiš nad potovanjem okušanja človeške neizkrenosti, ker pod zemlje neizprijene notranjosti do umetja zasleduješ, sebe zastrupljaš z modrovanjem volivca neodraslega jezika. Opazovalca izbereš, da dete te pokrije, eno je telo, vladarja, ki ga čutiš, ne glede na mok, vzradoščenost sam prekineš. Šesta pesem. Molčanje v čistosti hrani za rodove, brez kesanja in milosti, kakor Hilarion poznaš bregove, reke, daleč od resničnosti. Zato si sam s posnemanjem otrok, kakor pogrešanje istosti, nedoseganju, spokojnosti. Poslednja je očetova odsotnost čela, kamor prošnja v svetanjem miru dosega le solzo, da prekletstva ne obžaluješ. Sedmi korak. Se tam za odrom, za zavesami spuščenimi, do pražnih
strašnih podnic izbereš mene za pravilo notranjosti le ti, potem je padli dom, kjer je pa očetov von, človeški jarek in zadušenja krik, v sanjah naslov, razumevanje svetnikov, vsak dan prihoda trpečega odrešenika, da doseže hrib, med nama lok, zaznam vele popolnosti poslednjega nemira. 8. slika. Še za krč odpuščanja prosiš. Pred kazansko materno ikono vedno brez daha ločiš dveh rotenih za tišine, sredi skal nebesne divjine, zdravljen v grobu, glasno jočeš. V strahu najdaljšnjega spomina na slavce vrnjene v spancu sredi gore. Jasnih obrazov črt, pomilovan več ne dišeš. Med nepozabljenostjo samomora, daleč v srednjih likov, med čebelami se zbujaš, zadušen v skrivnosti, zajamčenih molitev, netelesnih lipanj. Namesto venca rožnega, zlato uro v dlani držiš, brez solza bele solze le z besedami izraziti želiš. 9. korak. Zadnjič slišim, zadnjič grejem gnezdo premražene sinice, zdaj raskave celice štejem, namesto glasbe bolečino zamenjam za jutri, nikogaršnje breme testujem, rane nad tukajšnjimi prstmi, brez besed slutim, le glas v lastnem grlu razbremenjeno čutim. Zvolovljene rahle gladine padle na grmenja in mišnice, ponjave nenebesnega petja si upam prelagati v prihodnje. Ničesar več razen trenutka, zareze ostre, zareze drzne, bele ure ne izrečem več nikoli. Epilog. Za preganjanje, izgon, razmerje blazno moledujem, ko čakam na lepoto, vseh svetih časa že končujem, neizpovedano, a utešeno muko. Trpljenje je le ritem, popravljen, da ne svobodo ne zajame sapa dojemljiva. Se brez življenja se ne ukinja, le traja do jasnega zvenenja, drža na strune. Tako, zdaj to je ta spika, povejte mi, če pač dodam še eno za povrh, ali končamo. Lahko še. Ne, koliko imate že časa? Lahko niža še. Eno kratko. Tako je. Videnje. Zdaj ničesar več izvzeto ni. Vsak korak je izpopolnjen. V nabrežje prerano usmerjen si. Ker let več voda nikdar več ne splakuje, a svobodnejši si, kakor nit velikanskega telesa, ki daruje. Imena lastna, imena polna so, da znanega ni onstran kril v trpljenju, ki se deduje. Da v belo morje zaplavaš živ. Vse človeško te žrtvuje in radost ob uresničenosti le v strahu se preprečuje. Zakaj brez pameti še nisi in vse ozračje te objevkuje, medtem ko uganeš prazni ščit sovraga, ki te ponižuje. Le posmeš se komaj, le v razmerje vstopaš, le v hladna tla veruješ. Se ničesar ne zmoreš razumeti, razen da gol natančne besede misliš, kako lobanje iz voda, se izganjalec je le sred groba, se k poslednji matere podobi brez obraza sličiš,
veš, si sam, enak svetlobi, ki padajo nad otroka, poslednjikrat očiščen. Hvala. David Bandelj. Dober večer, hvala lepa za povabilo. Bral bom iz novejših pesmi, tistih, ki nastajajo v zadnjih 3, 4, 5 letih. Niso še zbrane v zbirki, sestavljajo počasi, morda bo kdaj tudi do nje prišlo. Vox. Moj glas postaja sipek. Zadržujem ga, a vedno bolj pritiska. Ne ustavlja se pred nobeno oviro več in niti šibkost mu ne omogoča odhoda. Vsaka črka zaboli, zato je nočejo. Vsak šepet postaja oster kot mrtvi fantje. Vsaka vrata, ki jih odpira, so nepovratna. Ko se osvobaja spon, se širi in širi prek svetlobe. Zajame ga val navdušenja, objema vse, kar zaznava, a prej ali slej neusmiljeno trči ob zid in začenja padati. Takrat začenja biti bolj tih, ne govori, samo sika. Jezik zapleta in ga spreminja v kepo, morda je iz pepela. Potem postaja nerazpoznaven in ga prevzame kdo drug in začenja znova. Vse do zadnjega pobira vse kosme pomenov iz soli, kamor ga počasi kopljejo. Ko ne bo nobenega več, ki bi ga nosil, bo postal hripov in utihnil. Šele takrat bodo morda slišali, kako je kričal. Job. Davno je že, kar sem začel hoditi. Hoja je znamenje, da se sivine umikajo. Največkrat sledim ljudem ali oblikujem stopinje. Vsakič, ko stopam za enim ali drugim, izgubljam delce svojih vlaken. Njihovi obrazi so močvirnati in pred njimi nimam nikakršne možnosti. Izkustveno vem, da je tebe več tam, kjer je mene manj. Ko se dela megla, se ustavim in zaprem oči, da se mi ugrezne pod kožo. Svoje moči se zavedam po noči, ko vsi spijo. In vem, da bi vsakega lahko v spanju odnesel in vrgal skozi okno. Zadržuje me čivkanje mladičev v gnezdih, ki so posejana in skrita po krošnjah. Kličejo in kričijo, včasih rjovejo, a jih ne slišim, ker se s konicami prstov držim za skalo, da ne zdrsnem v globel, ki zeva pod menoj. Večkrat sem že lebdel, a ne zaupam breztežnosti. Zgodovina Zahoda se začenja z Adamom, pozabljam pa, da jo je napisala Eva. Temne finese prihajajo oddaleč in doma sem samo tam, kjer jih ni. To mi omogoča genom, raztaplja me na majhne žarke, ki svetijo, ko se vračam po svoji poti nazaj. Ko ne uspem zalebdeti, čez čas padem in tam me znova in znova čakaš. Morda celo pričakuješ, da utihneva, se pogledava, odvrževa obleke in se ustvariva. Quid est veritas? Resnica vedno kroži v nasprotno smer. Ko požagaš njeno polstoletno drdlo, ti usahne roka. Čeprav se tega ne zavedaš,
ni nujno, da si seznanjen s posledicami svojih dejanj. Pogledati moraš v smer, odkudar prihajajo sence, ko se daljšajo, ti omogočajo v vidu svetlobo, ko se krajšajo, se del tebe krajša z njimi. Pred neskončnostjo te skriva pahljača sonca, tudi če je enaka nič. Kako pisanje dviga pritisk, vemo le iz spisov dijakov in predlogov za Prešernovo nagrado. Pomembno je esence skrivati, v tem smo mojstri, včasih nespečnosti. In krademo nebo, potem pa mislimo, da je padlo na zemlji. Hoja. Vprašanje o poti se začenja z njo. Zemljevid kaže, ali misliš resno. To je vedela že Elizabeth Bishop, ko me je prebirala po noči. Za lažji glas potrebujem palico in močno roko ter nebo, ki me prekriva. Znoj je most, ki me povezuje z zemljo in vsaka kaplja zamenjuje korake, ki jih puščam, da bi se dotikal večnosti. Hoja me spreminja, dela me mehkega in prožnega, ležernega in virnega, mi pravi Marko, ki se oglaša s kamina, ker je razumel, da je zaplotnik točno slutil, kaj ga čaka. In vsakdo, ki izbere pot, je izbral nesmrtnost. Zato sta Allison in Joey iz New Yorka prehodila slovensko planinsko transverzalo. Ko gledam pred sabo, da bi razumel, kam me pelje, sem že ustavljen. Ona vodi, ne jaz. In ko se mi noge sesedajo in mislim, da je čas za počitek, takrat, prav takrat, sem naredil svoj največji korak. Hrana za dušo. Grozdje raste brez pretiranega truda. Ko gledam njegove odseve, se zdi, da je svetloba utelesila svojo željo po konkretnosti. Nobena sladkosti ne prekaša in niti noben napušč, saj se vse njeno dogajanje zgosti v katarzi ob vzpenjanju sonca. Trase so vidne, vsak plani nanje, da bi začutil, kako je živ in živeči sanje, zato da bi jih ne pozabil tako hitro. Dve grlici sedita na dimniku sosednje hiše. Takoj, ko sem to zapisal, sta odleteli. Svoboda je stanje, ko se zavedaš, koliko si ujet. Kako pisati literarno kritiko? Sneg je stvar uvida, ni vedno v njem belina jasna. Kadar ni, se ti takoj zaskočijo smučke, padeš in se pobereš, a ni nujno, da prideš do konca proge. Ob smučišču navijajo vedno za boljšega nasprotnika, kdor pa ti stoji ob strani, želi le, da zmagaš. In umetnost je v tem, da ko se spuščaš, je vsak zavoj premišljen, ne prehiter. V sneg se moraš zazreti, tam piše vse, koliko globoko boš segel, kako močno boš pustil, da bodo izbrisali sledi za tabo, kje se boš naslednjič spustil. Najbolj resnično je pa vreme, od jasnine se zvrti, zato je dobro, da obračaš oči proč od sonca. Kako objaviti literarno delo? Za Primoža Sturmana. Ustavil me je mlad pastir. Rekel je, da čreda ne more več muliti trave, ki raste na pobočju. Kisla je, zato je ovce ne marajo. Pobočje je strmo in vsakič so tvegali življenje za mehkobo. Zdaj ne gre več. Gledam atmosferska nagnjenja, ne razumem, zakaj so ovce tako izbirčne. Pastir pravi, da so se naveličali hoditi na okreber. Greva midva in pokosiva travo, ter njo prineseva. Takrat poprimejo, žvečijo, navajava jih na to. Vsakič, ko se povzpneva, je trave manj in tudi midva sva vedno bolj izčrpana. Zgodbeni konec, še vedno to delava. Ni mi jasno in mi nikdar ne bo, zakaj ne marajo, da je trava kisla, a jo jedoče jo midva prineseva.
Nekoč sem to vprašal ovco, rekla je, da uživa v kislobi, ki jo postrežemo na srebrnem pladnju in da je to kot nič. Ko sem to povedal pastirju, se je zasmejal kislo in rekel, da je brez zveze. Ovce itak serijo na travo, ki jo jeje. Kako postati pesnik? Pride čas, ko se obzorje začenja temniti. Sprva vse kaže na vremenski pojav. Ako dobro nastaviš fokus, je jasno, da so na delu druge silnice. Približuje se skupina živali. Veliko jih je, neznansko veliko. In ni razločiti, ne kaj želijo, ne kam natančno gredo. Čez čas se izkaže, da so to gnuji. Lahko bi bile zebre ali karkoli drugega, le samo rogi ne. Ko natančno opazuješ, se zavedaš, da so lahko samo gnuji. Morda zaradi tega, ker njihovo ime spominja na gnus. Če podrobno pogledamo, je situacija dokaj nenavadna. Gnuji se pasejo, živijo, umirajo, odhajajo, prihajajo, lulajo, kakajo, včasih se tudi razmnožujejo. Lahko bi rekli, da opravljajo osnovne življenjske potrebe in to se večini zdi zanimivo in jih bolj ali manj daleč opazujejo. Nekateri komentirajo, drugi so tiho. Tretji raje polirajo svoje stanovanje in niti ne vedo, da so zunaj gnuji. Počasi se ob gnujih nabirajo kokoši in petelini. Radi zobajo teren, kjer se gnuji pasejo in ko eni mulijo travo, jo drugi iztrebljajo. Ko vse postane blato, se kokoši in petelini začenjajo zbirati skupaj. Pomisliš na zaroto, ampak je okoli tebe vse normalno in teče po ustaljenih tirnicah. Nič nikogar ne preseneča. Kokoši kokodakajo vedno glasneje. Petelini ne kikirikajo več le ob svitu. Gnuji gledajo z vedno bolj vodenimi očmi. Sliši se celo slogane, gnuji raus ali zemljo kokoši. In tebi se zdi čudno, da kokoši razmišljajo. Vsi naokoli pa so se navadili, da v bistvu ne marajo gnujev. In to je okej, ali pa ne. Čudiš se, da napetost postaja vedno bolj neznosna in se bojiš, da je vsaka frekvenca dihanja le preludi. Ne moreš več razmišljati, ker se zdi, kot da je kdo ugasnil pretok zraka. Potem se zgodi. Stečeš med gnuje in kokoši in petelini začnejo skakati po tebi. In se jih znebiš le s tem, da tečeš naprej. Ker se gnuji ne premikajo, moraš paziti, v katero smer greš. In ker tečeš vedno hitreje med njimi, se zdi, da te stiskajo vase. Nato pridejo kokoši, ki se ti postavijo pod noge. Prostor se oži in onemogoča vsakršen gib. Rad bi molil, pa iz tebe vre tišina. Zato vzameš nož, ki visi za tvojim pasom že ves čas in mahaš z njim, zdaj sem, zdaj tja. Brez krvi ne gre. Ključna je le odločitev, po kom boš udrihal. Ko je vsega konec in ostaneš sam s svojim okrvavljenim nožem, ostaja za tabo sled, ki jo kokoši ližejo. Gnuji pa se ne premikajo in te gledajo z vedno bolj vodenimi očmi. Gostota. Travnik je grozljiv prizor. Brez strahu se lahko sprehajam po njem. Z nohti gledam po zemlji, da izkopljem zlato žilo, ki jo iščem že vse življenje. V resnici je vse le privid, saj nad mano preži ptič, ki čaka, kdaj bo planil name. To bo prizor za večnost. Si že videl, kako se sokol spusti nad plenom? Hip je bistven. Če ga ujameš, si se dotaknil duše. Besede, ki jih spravljam na varno, da bi bile za ozimnico, udarjajo nazaj. Berem Acetov čivk in vidim, kako knjige meljejo vse, kar najdejo pred sabo. Škoda, da se vse to dogaja samo, ko dežuje. Razumem šele zdaj, da ne morem več riti po zemlji. Zato je treba iskati v ognju, v gnoju. Naveličan sem besednih iger. Zdaj ni več vprašanje biti, temveč biti zraven.
Spet moram tja, kamor sem bil poklican, da bi trgal obloge sten in uspel zadrževati sol iz neba. Kramp, klin, lopata in vile niso dovolj. Treba je biti preklemano oprezni, ker nadpovprečneži vzbujajo strah. Budnost. Za Andreja Lokarja. Sam sebi nisem dovolj. Ob tem, kar gledamo, stoji še 15,000 drugih objesnikov, ki zdržijo na gladini. Samo tam. V telo potuje osnovna homeostaza, izločam lavo in utrip, ki gre čez amigdalo. Palke, tipalke, tipalke, burne spremembe se zgodijo, ko se v točki sešijeta božja nit in človeško meso. V sanjah me obišča Kocbek in mi pravi, da so revolucije domena angelov. Od njih ostane le zasebek, ki se potem usidra v kepo zemlje in ga iz nje potegnejo vsakih 20 let. Nad zemlje ne kliče razprtih svetov, ki odhajajo. Vsi primordi so kaluža in se stekajo v objemajoč futurizem, a usodo že iz časa izdavljenih silnic kroji med nami večnost. Sila je spomin, ki vleče za sabo vse nas, enega za drugim. Spoznanje pride počasi, postopoma. Samo Bog je. Jok za Alešem Debeljakom. Šele ko zaspimo, se pokaže pravi obraz. Dvom je prvi korak k večnosti. In preden padem, bi rad srečal tiste, ki niso nikdar spustili zastavi svojih rok. Velikih zgodb je definitivno konec in moja ne spada mednje, ker v zadnjem času pišem iz drobovja, ne več iz ust. Vedno se mi je zdelo vse tako preprosto. Prideš, odideš, kar je vmes je prolaps, ki ne more stati na mesto smisla. Razmišljam s Kristino v naročju, kako je vsakdar popotnica in kako sta ozdravljenje in odrešenje dve različni stvari, sta me naučila Pavla in Vartar. Šele ko me življenje slači, razumem, dokot sega njegova streha in s prsti vlečem tanko nit, ki se noče in noče napenjati. Zato se pazim pred sabo, da ne bi ostal zadnji. Vsaka zgodovina pravi, da prej ali slej pride čas, ko je ni mogoče več razlagati. Upal bi si trditi, da je potem čas za poezijo, ki ve več, ampak nima dokazov. In komaj čakam, da nas pokrije in postavi tja, kamor spadamo. Skoraj bi že rekel pridi, toda ne tu, ne zdaj. Prostor plezanje. Zastojana Bureta. Prečnica je mokra, mokra vstom mater. Ko primem za skalo, se vsaka kita nategne, da jo napada vsaj 12 žebljev, dolgih. Premikanje je prizor, ki ga ne moreš ustaviti. Dokler gre, je treba ujeti val. Zato dajem eno nogo za drugo na pravi oprimek. Roke vodijo, mišice ubogajo, kri teče iz žebljev in jo požiram. Ni ne grenka, ne sladka, gosta je, da mi duši. Nisem verjel, da vse ima svojo ceno, priti na grič in to, da je pomembno, pravijo. Pokrajine me gledajo, ko me požira stena in bo treba v vertikalo, ker je suha. Vidim šele zdaj, kot vržem vse štrike, postanejo žeblji mehkejši. Prav si imela. Ko si v pravi smeri, si vedno sama. Hvala lepa.
No, zdaj še Brane Srgačen. Mogoče samo beseda o napovedi tega večera, mogoče gospod Lokar rahlo provokativno, to pa imenoval alternativni večer, ampak bi rekel socialnega ali pa estetskega vidika vsekakor upravičeno. To je ena stvar. Druga pa, mislim, da je zadnjo knjigo svojih esejev Octavio Paz pomenoval naslov Otra voz, drugi glas, kjer govori o tem, da je poezija vedno nek glas, ki prihaja od drugot. To ni nek glas filozofije, misli, ne etike, ne religije, ampak vedno čisto poseben drugi glas. To je v bistvu vsakem pravzaprav recital, alternativen, če je pesniški. Jaz gojim glavno 3 oblike poezije in bom z vsakem od njih nekaj pesmi podal, večinoma neobjavljenih pesmi. Najprej nekaj kratkih pesmi v prostem verzu, potem kakšno daljšo pesem v prostem verzu in na koncu manjši šopek sonetov. Najprej pesem posvečeno moji mami. Pismo. Nikoli napisano pismo se mi stisnil v roko na smrtni posteli. Odpisala mi je s prsti na zapestje. Malo, a vse. Srečno pot se si napisala. Srečno pot, tja, kjer ni poti. Profitis Ilias, to je najvišji vrh otoka Santorinja, kjer je cerkev svetega Elija. In zelo piha, to je pomembno za to pesem, nenehoma piha. Je, kot da nenehno narašča. In vsako popuščanje je le igrivo znamenje brezimne prenoči. Neprekinjena struga, kjer vedno tečejo pesmi, za vse besede, za nobene besede. Samo še veter je, dolbe nebo in nas nosi v sončni nikoli. Zdaj v nekaj mističnih pejsažov. In vendar je to dotik, pomisliš, te oljke, ti glasovi, ta julij, to tvoje dihanje. In vendar veš, da ni nihče sam na koncu. Ni nihče sam. Življenje mečeta vsak svojo senco na pobočje, nad katerim sediva. Dva sva. In sta dve poletji, dve upanji, za zmeraj. Samo na ranah soli se iste svetlobe, julijsko brezbrežne, moje in tvoje.
Pogled se odbije od jasminovega grma in se razprši v vse smeri. Bele so jate naših ur, bele so oči poletja, bela je slava nevidna. Ulična svetilka med vejami platane v negibnih nočnih minutah. Sedem samot daleč, sem doma. Noč je kot prerisana iz neke stare knjige. Domišljija ima preko 300 let. A v hipnotični svetlobi ni ne let, ne domišljije. Vse je odprto, vse zares. Jutranji hlad pod goro, tako gost, tako čist, da je naenkrat samota. Skloniš se in na razpokanih tleh zatipljaš vlažne stopinje mrtvih. Stopinje mrtvih in med njimi tudi tvoje, že zdavnaj onkraj črte. V zvonikih smrek zvoni slepa ura spremenjenja. Kot komaj slišno izgovorjena beseda še je ta svetloba. Je pokrajina, ki se odpre za trenutek med vekami, vselej jutrišnja, nedosegljivo moja. Že čisto na robu noči se ustavim. Zvoni. Pod silhueto Ratitovca je zdaj življenje samo slutnja. So bile krajše pesmi, zdaj pa kakšna daljša v prostem verzu. Zdaj sicer ni prave zime, ampak očitno to ravno, ker ni ena malo bolj zimska pesem. Bom po snegu. Pod zidovi z mrakom zagrnjenih daljav se v otožnih vzorcih svetlikajo asfaltni pločniki. Stopinjami izrisane smeri želje, stopinjami, ki režejo celec naše prihodnosti in brišejo obzorje naših usod. Naj bo karkoli, čemur nadevamo to ime, naj si oseba, božja ideja, ali samo funkcionalna hipostaza v tvar, na tej poti, katere smisla nisi nikoli zares spoznal. Suhim zvokom pršijo misli po grmovju in travah, po električnih zaslonih, v bliskavico žarometov, po zasutih strehah, na visoka sivopolta debla bukov in na starinsko pot med njimi. Polne usod se odpirajo stvari, kot bi se tajale v mladem vonju beline. Kar je bilo, se živo razsipa iz njih. Tu je dvoje ust krstilo vrh življenja, tu sem s teboj izdal sebe. A tudi druge zgodbe postajajo tvoje, tu so se križale tudi lakota, umor in norosti prednikov, depresije brezimnih dni, odlomki pogovorov, v skakanju sem in tja za dnevni smisel, v dolgi vrsti stoletij,
brez predaha. Stvari odsunjene v praznino prihodnosti, zmeraj bližji, nevidni vrtinci, v vsakem spominu, v vsaki misli, v vsakem koraku. Zdaj gledaš, kot bi gledal z zaprtimi očmi. Znotraj se te vse dotika. Od tvoje minljivosti razžarjeno v resničnost. In kot bi dvignil glavo iz temne vode, vidiš skozi beli mrak, ki se gosti, vse pluje s tabo, nemisljivo, skozi vrata te ure, od kod? Skozi vrata te ure, no kam? Koliko časa? Še 10 minut. Na hrbtni strani upanja, z jasminovimi zvezdami podpisano v noč, v noč, v kateri sem se izgubil, v noč, iz katere se nočem vrniti, ker hodiš pred mano na hrbtni strani upanja. Vonj vetra šotori v poletnih lipah. Veter, tvoje ime. Vsako uro življenje pluje drugam in drugam je ime prihodnosti. Ne solze, smehljaj stvari vidim. Sledi tvojih zenic, sledi njihovih poljubov, ki vodijo na hrbtno stran upanja. V negibnost dokončanega življenja je prišlo tvoje vetrno ime, iz pozabljenega in nikoli okušenega, iz ostankov otroštva in večne vesti, spleteno vrv, ki si jo vrgla iz nevidne obale, s hrbtne strani upanja. Nevidne roke tistega dne so te posadile na tisto klop, na obrežje dveh življenj, da razrešiš mojo grenko, mojo odisejsko blodno goloto, da me oblečeš v svojo nedolžnost, da lahko spet hodim navznoter, daleč, daleč, v srečno nedosegljivi jutri, nepomogljivo izgubljen v samoti. Ker samota je samo najčistejša oblika bližine. Samota si ti na hrbtni strani upanja. Soneti. Zimski dan, dan tišine sivi slavolok, pod tabo jate vran in jate led in ulice, nevidne reke vsod in ranjen veter in življenja svet. Pod tabo po križiščih vseh tesnob, vsak v svoj nikamor hodijo ljudje in plahe sreče gledajo iz sob in golo drevje moli, da molče. Ledevja davno potopljenih zgodb iz tebe šepetajo in neko upanje se zlomi, ko udari ob svoj rob. A vonj mladosti v solzah vse močnejši je. Dan
ki minevaš in stojiš razprt meglo, zrcalo, pot, obrežje, naše bivanje. En sonet z Grintovca. Megle prihajajo, brezlično ogledalo, spreminjasta telesa, ki jih ni. Na njih tišina jadra brez smeri in jemlje vse, kar ti nekoč je dala. Te hrome misli, ki so še ostale, se stiskajo v mehkobne gube skal in spet drsijo vate v grob brez tal, v nevidni kripti spominske katedrale. Nekje je to, kar skriva se življenje. Nevidna stran besed, pol senca časa, post ljudi vseh samot, brez odrešitve. Molitev, ki izreka se strpljenji, zato, kar smo, vse oblike so preplitle in šele v našem koncu se oglaša. Še 5 minut. Grozdje. Boleče sladek vzduh, da sem obstal tu, kjer je pokopano sonce. Bilo je par hipov, ko življenje gre na dvoje. Zdaj sije v nedosežnosti vonjav. Zbledele ustnice, dvojinski miti, že zdavnaj veter je izgubil okus. A vendar vidim trto valoviti, kot da med listi je vse polno duš. In gube zraka se zgladijo, kot da ni nič. Samo oči ostanejo, zgubljene v svetlobi mlačni, bolj in bolj steklene. Najgloblje zmeraj se zgodi brez prič. V bakreni luči prah in molk do zadnjih mej. Žareči vonj in ti, in ni poti naprej. In še zadnji. Ta je iz Torčiča. Črn krik, visoko, ker modrina pobledeva, črn krik, nikogar ni, samo daljave, kot konjska griva goste, črste trave in toliko tišine, da odmeva. In v reki vetra mešajo se slike, pol želje, pol spomini, vse v njej plava, pojoč svoj spev kot Orfejeva glava, vsi dnevi, obrazi, zvoki, vonji, oblike. Črn krik, že skoraj tudi tebe ni. Poletje lije prek molčečnih skal, je ura
ko svetloba nima obal in je le ena uganka, biti tu, ta ura sreče, ura nemoči in njena pesem, pesem brez glasu. To je zaključil in bi vas povabil, da se posedimo v sosednji prostor.